En okvir urnik bomo zdaj napravili, tako da tisti, ki zaostaja, ve, kdaj, kje, kako in kaj. Zdaj gremo skupaj čez Litijo do Šmartnega. Pri Litiji, tam je pol ure odmora za čaj, kofe, ker je gostilna že odprta. Točno pa tete maj, a verjetno, bo. Ne smo pa zgočiti. Zdaj bi računal to, da bomo obenetriti trp na 8 tam in ene 20 čez 8 gremo naprej. Tam se en čas držimo skupaj zaradi tega, ker en čas je lahko še kaj problematičnega. Gremo lahko levo ali desno. Potem, ko gremo v hrib pa gor, naprej bomo že vse zmarkirali, naprej bomo že vse zmarkirali in tam lahko gremo tudi individualno ali pa po dva, pa po dva. Glavna Liberi, ko bomo že na soncu verjetno, to je prva cirkusa, pri kateri se bomo ustavili za prvo, ko bi rekel, strokovno poslušanje stvari, ne bo naporno, nekaj malega, morda tudi prva malca ali kaj takega, drugače pa na vrhu Grmade, tam je razgled lep. In za Antipes potem pri zidanci na Gobenku, Bočeva zidanca, in spodaj v Moravčah, blizu hiše, kjer je živela Zidarjeva Toma. To je naslednja postajanka ali postaja. Naslednja je tam, kjer je bil grad Turn. In to je potem zadnji spon do Čateža, na Čatežu, pa če bojo ne imeli juho kuhano, bomo juho jeli in tako je. Torej, približno tako. Jaz računam, da bi po zastrnih postanki bili okrog pol dveh do dveh na Čatežu. Vlak gre pa takole. Če imam prav v spominu in če sem prav pogledal, približno 20 čez 6 iščem Klovrenca, to je bližja pa lepša pot kot na Veliko Loto. Tam se bomo tako na Čatežu spet vsi skupaj dobili in bistveno je pravi čas z ceste iti na desno, pa potem je enostavno. Ne? Tam moramo biti čez skupaj pa na vlaku čim bolj. Tisti, ki bi prvi vlak zamudil 20 čez 6 in si je ob pol 8 ali kaj takega v Ljubljani, tisti imajo še en vlak, tako da panika ni potrebna za ta del. Najhujše je na Čatežu ustati, vam kar povem, od mize pa od cvička in potem iti naprej. Ampak nekaj listine bo potrebno, ker vlak je potrebno. Mogoče bojo pa bil. Volja more biti. Prosim? Volja more biti, pa gre. Volja more biti, ja. Torej, smo se ocenili, zelo do Šmartnega, v Šmartnem pol ure, potem pa naprej, ampak prosim, ne preveč se tam potika z okrog. Če kdo nima zadosti jak in pijake sabo, pa mislim, da bo preveč se stradam, sem je tudi trgovina, lahko se kje kupi, kruh si lahko kruzi, lampo in tako naprej. Pol ure, po tistem, ko smo v Šmartnem, gremo naprej, torej tako. Pred cirkvijo se pa teremo. Ide pa Marko za No, pa pejmo na polje. Ne, gremo na polje, ne, ne pobejmo. 3x3 je 9, vsaki mora svoja pet. 3x3 je 9, Marko mora zdaj začet. Vozi mi vlak daljavo. Odan je super. Vlako jave, mora je učili sve. Jaz tako svojem predlagam, znate? No, ne.
se začel pet zdaj, ne? Daj, ne. Ti zdaj recimo ene Trubarjeve pesmi, ki govori o svej trojici, se ne smeš interpretirati kot o brezvezkem tekstu, da je to brezvezki tekst. Ne, enostavno ni morala podrežati. Je, če se ti odločiš, to je druga vprašanja. On je se vodi pod rubriko književnosti. Na oddelku za zgodovino ga ne bo navajal. Ali pa na enke, imajo ga še na oddelku za teologijo. Ker je toliko več osebine notri, pa tako malo te izgledivnosti, ker ta rešenčev tega ni dopuščala. Njen namen ni bil umetniško, ne? Izražanje verske... Ja, tudi umetniško stutne, da ga ne bil verze, da ga bi vsi skupno. No, tako, te oblikovanje padre, ne? Gre za to, da smo se replepi. Nacionalnega, nadnacionalnega in podobnih stvari, je treba gledati tudi na posameznika in na njegovo jezikovno in komunikacijsko kompetenco v nekem okolju medjezikovnih, medkulturnih stikov. Predsednik vam je predstavil potek, tako kot ga zaznava, kot je sam rekel, vodstvo, potek, ki ga podpirajo določni zapisniki. Jaz sam vem, da obstajajo tudi drugačni zapisniki, tudi drugačne mnenja, ampak jaz nisem bil zraven in sem te špetirje, da bom spuščal. Bi pa sama logika, bi pa nekaj govori, kaj mi govori. Če je 10 let nek sistem teku sodelovanja, kako je mogoče, da se bi naenkrat Zavod za šolstvo samo od sebe rekel ne. To je ena stvar. Druga stvar, kako je mogoče, da bi ministrstvo na eni strani ne podpiralo, potem pa tako rekoč zaukazalo, da tako rečem malo metaforično, da se to mora izvedeti. Zakaj se mora vzeti Cankarjevo tekmovanje? Mora se izvedeti zato, ker so te stvari sistemske narave. To ni tako, kot mi vsi skupaj lahko organiziramo recimo temu branje poezije z našimi dijaki in mi pa zato damo eno petko. To je stvar, ki se tiče napredovanja nam se zadnje nas vseh v plačilne razrede, tudi obremenitve pedagoške, kot veste kolegite, same nekatere. Ne vse, ne vse, ampak govorim je samo sistem. Ne vse, ne. Mi krašovci, poštevajoč naslov vašega strokovnega posveta, smo to mejo doživljali drugače v naših glavah in potem v naših srcih. Ker je pravzaprav nikoli ni bilo. Premoščali smo jo z raznimi človeški. Na Kandrejc bomo sedjela, na Kandrejc bomo sedjela, na Kandrejc bomo sedjela, ja ljubezen delala. Kaj bo z vami, vi imeniki štirje, Celovec, Maribor, Gorica, Trst? Ko je pred natanko stoletji priskrbljeni Otto Župančič takole zatuhta v pesmi Zemljevid o nacionalni prihodnosti Celovške in sorodnih mejnih postojanj slovenstva, si zanje najbrž še zdaleč ne predstavljal svetle usode, ki jo po udejanjeni matični samostojnosti delijo danes v skupnem evropskem domu. Kaj vse se je spremenilo v trzljaju zgodovine? Zrušili so se zidovi, meje, ideologije, vzniknile so nove države, možnosti, obzorja.
Celovec ni več zamejstvo, Maribor periferija, Gorica in Trst okopa zahodnjaštva. Potem sem se odločil za križeve pote. Na prvi pogled nimajo nič skupnega s krajevnimi napisi, nekaj bistvenega jih pa le povezuje, in sicer raba jezika v javnem prostoru. Temu se pridruži še simbolni zorni kot. Pogosto se zalotim, ko prestopim cerkveni prag na Koroškem, da pogledam na jezik napisov na križevem potu. Imajo namreč določeno izpovedno moč, čeprav v mnogih primerih samo še zgodovinsko. Simpozij ali kongres slovenistov. Smo na zgodovinskih tleh Monoštra ali drugo besedo v mestu Sengotharda. Sengotthard, sveti Gotthard, je bil škof iz Hildesheima. Še preden so tukaj redovniki cistercijanci postavili manastir, samostan, potem je beseda slovenska monošter, torej preden se je to zgodilo, to je bilo leta 1183, je bila tu še samo majhna vas. No, sicer pa Blatno jezero, ko smo dejali 592 kvadratnih metrov, najširši del je pač prečka na Zemljski se ene obale z druge je 15 km. Večino pala plona oziroma Blatnega jezera je globoka tam 3-4 metre. Vedino pri polotoku Tihanj, ki je pač tu od nas nekaj 50 metrov naprej, to je zlovito tudi na Bazarskem oziroma na Balkanskem. Ireni Matjažu smo mnogi sledili, bila sta uspešna, soglasno sklenili. Irena Matjaž, res prisrčna zahvala. Zdaj pa najžeš zna pa še kjerkrat prišla? Ne vem, ni bilo prišla. Kaj pa se ti iz Kopra? Prebjane se, to bliže. Ampak je, veš kaj? Dobivam v Bila, pa izmeram v četrtkih, jaz v četrtkih nimam časa. Ti, najzanimivo, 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 ko ti zmanjšana. Povajte, ne? Šef in jost je zbratov zmanjšano. Da ne, da je sami ga da po sile, gobra. Ja, dobro. Sem prostovoljno pa šla. Počak, najte bo najkaj. Ampak pod pogojem. Da boš lepo vodila. Ampak ta ima krevelko za me. Imaš moža. Pa ga tepe. No, pa gre pa še šef, če moške. Gre pa še moške. So hitro zgradili dva majstrova kipa, kot se pomnite, oba sta na konjih. Ker je tudi dezinformacija, ker majster že od 15. leta ni več mogel na konja zaradi svoje bolezni in je na koncu vrlo odveste dvema palicama in se vozil z avtom. Ampak naš majster je na tleh, tako da boš blizu prid, da ga vidiš. Jurčič je tudi tako droben, ne? Ampak že, kot rečeno, zelo mi je nerodno, ker me posluša moj zelo spoštovani, dragi, ne moram reči prijatelj, ko sva se premalo družila, ampak znanec, gospod Bernard Reich je res kulturni zgodovinar tega mesta, tudi pisal večer ljudne stavke, vse stavke, da bi nas izobrazil. Peljal vas bo tudi na ekskurzijo, kar nekaj malo jezi ne bo mogel biti zraven, se tudi ne takoj izrečem protest proti Bernardu Reichu, da bo ne bo se povedali,
ker ga peljal po jugovzhodnem delu Slovenskih goric, tako da leva stran z Marijo Snežno, kjer sem jaz učil in napisal roman Pri Mariji Snežni zvoni, pa Janča novela Smrt pri Mariji Snežni, pa kjer je Dva Kuntner, pa kjer je Majcen pokopan, pa kjer je recimo živel dva meseca, malo kdo ve, pa nimam časa, da bi razlagal celo dojenček, pa juh v zgornjem jasnem stolu na številke 31. Da smo on peljal seveda po mojem slovenske Atene, v Videm občavnici, odkoder je tudi sam tam blizu, je grab onož za gledališče, celo nek nesporazum sem imela, mislim, jaz bil krivičen do Bernarda, okolj tega, ker je na dramo prevedel Hamlet v spodnjem grabu nošo, namesto Hamlet v Mrtvši Donji. In mene prav nič ne briga, če Amerikanci iz Teksasa misli, da je njegov jezik samo sredstvo. Da je motika, ki jo pač pustiš na njivi, tako začne držovati, pa greš v zavetje. Za me bo slovenski jezik zbiral malo. Kako na to gledajo drugi, naj ostane njihov osebni problem. Mene veseli, da nisem niti sledi zaznal na tem slovističnem kongresu, ki bi potrjeval prepričanje, da za nas slovenski jezik ni vrednota. Kako fajn slanit, da je prav morno, prav morno. Zdaj, ti